Hej, folk, ne, ta naslov ni clickbait, pa jaz sem bil res prijavljen na policijo zaradi štosa, ki sem ga povedal na premieri moje predstave Čudni cajti. Ampak malo prehitevam, začnimo od začetka. Imel sem mojo predstavo v festivalni dvorani v Ljubljani, dvorana je bila kar precej polna, folk se je zabaval, vse je šlo cool, razen ene malenkosti. V prvi vrsti sem imel neko žensko, ki me je ves čas prekinjala in to z nekimi čudnimi izjavami kot to je stereotip ali pa s tem, da mi je probala razložiti zgodbo nekega filma med tem, ko sem nastopal za 300 ljudi. Pač zelo bizarno, jaz sem se probal malo pohecati z nje in to dejansko na čisto prijazen način. Rekel sem ji nekaj v smislu, wow, en požirek piva pa že tako glasna, ker sem ji jaz dal en zastojn uvi bir na začetku predstave. Pol na neki točki, ko sem pa videl, da se to pač ne bo nehalo, sem jo samo začel ignorirati, ker nisem hotel nekaj prekinjati predstave zaradi ene čudne tete. No, zraven nje je pa sedela še ena druga ženska, ki pa se je sredi nastopa kar pobrala. Una ta glasna je pa ostala do konca. Žal. No in drugi dan dobim ta komentar na eno mojo objavo za člane. Spoštovani gospod Žerjal, večinoma podpiram vaše razmišljanje. Sem pragmatična oseba, eno mici pici desničarska, hčerka preživelega domobranca. Nekako z majhnimi joški v stilu dveh komarjevih pikov, običajno s fleki krvi na hlačah, ker mi vzorci letijo tja med samo obdelavo vzorcev. Sem veja medicine in se mi ne ljubi vedno preoblačiti. Tako da Inštitut 8. Marec in feministke niso ravno organizacije, ki bi mi bile blizu. Nič od tega nisem rabu vedeti drugače o njej, predvsem ne to, kako velike joške ima, ampak okej, odličen začetek. A vendarle, vaša današnja predstava je bila na trenutke izjemno neprimerna. Ne morete se delati norca iz psihičnih težav, ne morete se delati norca iz spolnih zlorab otrok. Pač ne. Je bilo skrajno žaljivo. Res morate paziti, kako se tovrstnih tem lotevate, ker so ljudje, ki jih to izjemno zaboli. Ja, drugače se nisem dejansko hecal iz spolnih zlorab otrok v moji predstavi. Tudi psihične težave ne vem točno kaj ste misli, ker je precej široko, ampak nisem se nekaj spuščal na tak folk. Imam pa v tej predstavi precej črnega humorja, kar sem prej tudi oglaševal. Si pa lahko privoščite malo dobrega starega črnega humorja na moji predstavi Čudni cajti. Predstave, ki je surova, brutalno iskrena in skrajno neprimerna. A ja, je pa notri precej črnega in eksplicitnega humorja, tako da ja, bojo neprimerni štosi notri. To je nekako poanta. Jaz ne vem, kako bi to lahko bolj jasno razložil in glede na to, da je ženska zgleda dejansko članica mojega kanala, bi lahko malo pričakovala tako vrsto humorja. Seveda je pa potem še zaključila. In ja, ženske od vas moških hočemo izključno socialno varnost. Ne si domišljati, da vas imamo rade zato, ker ste tako cute. Ta komentar se je, mislim, navezoval na en del moje predstave, ampak res, izključno socialno varnost? Samo zato imaš tipe, ali kaj? Za cash? Wow, ne vem, če bi se pri tem komentarju bolj zgražal ali pohvalil iskrenost. Potem pa je napisala še, da je njena prijateljica vmes odšla in glede na to, da je samo ena ženska zapustila dvorano, kar sem jaz videl, nekako sklepam, da je to pisala unata glasna iz prve vrste. In sem pač mislil, da to je verjetno to, ker katera normalna oseba bi se še nekaj dodatno spuščala v to, da so ne predstavi črnega humorja nekateri štosi bili preveč črni. No, za normalne osebe ne vem, dobim pa drugi dan na Facebooku ta komentar od tiste ženske, ki je zapustila dvorano, sklepam. Moja prijava gre že policiji in ustanovam zaradi sovražnega govora. Okej, zgleda so moji štosi bili v roku 24 ur povišani iz neprimernih v sovražni govor. Drug teden bojo že kaj, poskus umora. Pa so me ljudje že poskusili posvariti, da bom zaradi mojega humorja preko slej sedel v ječo. Žaljiv govor na račun bulimikov, gejev in onkoloških bolnikov je neokusen. Ampak so to odrasli ljudje, ki imajo težave, ki jih je doletela nesreča. Meni se drugače ne zdi, da sem do kakšne od teh skupin bil nekaj pretirano žaljiv v moji predstavi v resnici. Mislim, do feministk definitivno, ampak do teh treh pa res ne neki. Če ne drugo, vsaj ne do te mere, da bi rekel, da če si gej, te zgleda doletela nesreča. Zagovarjanje pedofilije pa je nezaslišano, kriminalno dejanje in sovražni govor. Gesta s telesom, kako se otrok nastavi in kliče po še. Ne nehat, še, misli Žerjal, da otrok reče, ko ga nekdo posiluje. Je dokaz, da tisti, ki to premore, je zelo daleč zašel v svoji človečnosti in poznavanju zakona.
Zdaj, to vas bo mogoče presenetlo, ampak jaz na nobeni točki predstave ne zagovarjam pedofilije. Vem, ja, kar nenavadno, ker drugače so v stand-upu samo o tem govori. Seks po slovensko je v celoti samo o spolnih odnosih z otroci. Fantovščina ima tako ime, ker v njej ves čas govorijo, kako je ful dobro spolno nadlegovati mlade fantke. In mali otroci, veliki problemi, pa sploh nočete vedeti, o čem se gre. Ampak v moji predstavi sem se pa temu presenetljivo izognil. In če ne verjamete, imam priče, tako okoli 300. To, kar je gospa citirala, mislim, slabo citirala, je en moj joke, kjer opisujem, kako si predstavljam spolne odnose med namišljenimi liki iz otroške oddaje. Nažalost, celega štosa tukaj ne morem razlagati, ker je del predstave in ga nočem pokvariti vsem tistim, ki je še niso gledali. Ampak kot rečeno, je bilo še 300 ljudi v tej dvorani, poleg te tete. Tako da mislim, da če bi dejansko zagovarjal pedofilijo, bi mogoče zmotlo še koga. No, ampak ona, podobno kot folk, ki se vozi v kontrasmer po avtocesti, zgleda ni nikoli pomislila. Kako pa vsi ostali ne štekajo, da se oni motijo? In je nadaljevala. Otroci, ki doživljajo tovrstnih zlorab, niso zmožni se odzvati, ki jim večinoma njihov limbični sistem v možganih zamrzne zaradi preplavljenosti hormonov, ki jim povzroča tako imenovano disociacijo, zaradi česar v večini zamrznejo. O moj bog, to pa je čisto drugače od tistega, kar sem jaz opisoval. Skoraj, kot da sploh nisem oponašal zlorabe otrok. Kriminalno dejanje zlorabe otrok je v Sloveniji regulirano strani zakona in nima več zastaralnega roka. Ja, dobro. Ker zlorabljati otroke je zelo, zelo slaba stvar. Govoriti što se po drugi strani pa naj še ne bi bilo zaenkrat zakonsko prepovedano, tako da ne vem. Mogoče ni lih na istem nivoju. Širinje tovrstnega govora še zdaleč ni smešno. Mislim, meni se je smejala dvorana 298 ljudi, tako da ali nisem govoril tega, kar ti misliš, ali pa sem najboljši komik v zgodovini vesolja. Moj e-mail policijski upravi je v pisanju in bo še danes na njihovem inboxu. PS, morebiten nasilen ali žaljiv odgovor na FB bo tudi šel skupaj z mailom do oblasti. Nasilen odgovor, kaj, bom tako tepo po tipkovnici, ko ga bom pisal, da bo tebe udaril nazaj ekran, ko bereš. Še najbolj pa me je ubil ta del mes, ki sem ga prej izpustil, ker sem ga hotel prihraniti za nakonec. V imenu komedije se nikoli ne bi smelo dovoliti nasilja. To je razlog, zakaj so Willu Smithu prepovedali Oscarje za 10 let in zakaj ni več član Academy of Motion Picture Arts and Sciences. Kako je to primerjavo narobe obrnila, pa je po moje najbolj fascinanten del celotnega njenega komentarja. Glej, kolegica, Will Smith ni bil vržen iz Oscarjev zaradi neprimernega humorja. Will Smith sploh ni govoril štosov na Oscarjih. Chris Rock je povedal štos, ki je nekoga užalil v publiki. Skoraj malo tako, kot sem jaz povedal štos, ki je večino publike nasmejal, tebe pa užalil. Veš, kaj je Will Smith naredil? Napadu nekoga, ker se mu je zdel njegov štos neprimeren. No, zdaj pa res močno premisli, na koga te to spominja v naši situaciji. Mimo grede, kako cool je to od mene, da se cel video nisem nič zajebaval iz tega, da se ta gospa kliče Tabita. Ja, Tabita, s T in ne z neko drugo črko. T. Tako da ja, če se komu predstavi ni sanjalo, s kom sem se pogovarjal v prvi vrsti, zdaj veste. In če si pa predstave še niste ogledali in vas zdaj malo zanima, kaj je lahko tako bolanega notri, da me folk zaradi tega prijavlja na policijo, glejte, lahko zrihtamo še kakšno ponovitev. Naslednja bo recimo 7. maja v Ravnah na Koroškem, tako da pridite kje pogledat. In to je bilo vse za danes. Lajkajte ta video, če vam je bil všeč in naročite se na moj kanal, če mislite, da se komiki lahko sami odločamo, kakšne što se bomo govorili. Ajde folk, čau! Ne se hecat, prijatu slej, ko prej bo še uječo.